Drža, ki jo zauzamete za naslednjih nekaj minut, naj bo takšna, ki omogoča občutek budnosti in stabilnosti. V svojem ritmu, ko boste pripravljeni, lahko zaprete oči ali pa pozornost usmerite v neko točko pred sabo. Zavedate se stika s podlago, kako se noge dotikajo tal, stika zadnjice s stolom, klopjo ali drugo podlago. Pritiska, ki ga ob tem čutite na teh predeljih telesa. Začutite oporo, ki vam jo daje ta stol in tla. Nato najprej privedite pozornost k temu, kako ste v tem trenutku. Kakšna je vaša izkušnja? Kaj je prisotno v doživljanju? Brez, da bi bilo potrebno karkoli spreminjati. Zavedanjem občutkov v telesu. Prisotnosti čustev. Kakšno je razpoloženje? In zaznavanje kakršnih koli misli, ki so prisotne v umu. Morda je doživljanje prijetno, neprijetno. Morda je prisotno presojanje ali ideja, da bi moralo biti drugače. In najbolje, kot lahko, vse to opazite kot del izkušnje tega trenutka. Z odprtostjo in dopuščanjem. Nato pozornost zožate in usmerite k dihanju v telesu, kjer je to najbolj dostopno za vas, kjer ga najlažje začutite. Sledite občutkom ob dihu in izdihu, najbolje kot lahko. Zavedanje začetka vdiha, sredine in kako se ta spremeni v izdih. Ko je pozornost drugje, jo nežno, a odločno pripeljite nazaj. Dovolite, da vas stik z dihanjem pripelje v sedanjost, k izkušnji v tem trenutku. In zdaj razširite pozornost tako, da zaobjamete celotno telo, kot bi celotno telo dihalo. Se zavedate kakršnihkoli občutkov v telesu. Prisotnost napetosti, sproščenosti. Če so prisotni intenzivni občutki, opazite, ali se lahko odprete za občutke. In v te dele telesa nesete mehkobo ob dihanju. Občutenje telesa kot celote in prostora, ki ga zauzema. V zavedanju držite vse, kar je prisotno v tem trenutku. S tem zaključujemo to kratko vajo, v kateri se lahko kadarkoli ponovno vrnete in stopite v naslednje trenutke dneva z občutkom prisotnosti in razširjenim zavedanjem doživljanja. V svojem tempu, ko boste pripravljeni, odprite oči.